Lepo pozdravljeni in dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Tokrat vas vabim, da prisluhnete pravljici, ki govori o zasanjenem žabcu, ki se je počutil zelo nenavadno. Enkrat ga je zeblo, drugič mu je bilo vroče. Ni vedel, ali bi se jokal ali smejal hkrati. In njegovo srce je včasih razbijalo kot še nikoli poprej. Žabcu so se res dogajale nenavadne reči. Da ni morda zbolel? Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Zaljubljeni žabec. Žabec je posedal na bregu reke. Tako nenavadno se je počutil. Pravzaprav ni vedel, ali je žalosten ali vesel. Ves teden je zasanjal in taval naokrog. Le kaj mu je? Pa je srečal Pujsija. Pozdravljen, žabec, ga je ta veselo ogovoril. Ja, kaj pa je s tabo? Ne vem, mu je odgovoril žabec. Kaj jokal in smejal bi se obenem. In tu notri mi nekaj razbija, bum, bum. Morda si se prehladil, je menil Pujsi. Posteljo bi moral. Zaskrbljen je žabec odšel naprej. Pot ga je pripeljala do zajčevega doma. Zajec, ne počutim se dobro, mu je potožil. Stopi in sedi, ga je ta prijazno povabil. Zdaj pa mi povej, kaj te teži. Enkrat mi je vroče, enkrat me zebe, je potarnal žabec. Tu notri pa mi nekaj razbija, bum, bum. In pokazal je na prsi. Zajec se je globoko zamislil kot pravi zdravnik. Že vem, je poskočil. To je tvoje srce. Tudi meni tako bije. Toda moje včasih bije hitreje, se ni dal žabec. Bum, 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 bum. Bum, bum, razbija. Zajec je vzel s police debelo knjigo in pričel listati po njej. Aha, je vzkliknil. Poslušaj. Srčni utrip, pospešen, izmenoma vroče in hladno, to pomeni, da si zaljubljen. Zaljubljen, je bil presenečen žabec. Joj, zaljubljen sem. In bil je tako vesel, da se je pognal naravnost skozi vrata in skočil visoko v zrak. Kako se je Pujsi prestrašil, ko je žabec nenadoma priletel izpod neba. Hoho, videti si bolje, je dahnil Pujsi, potem ko si je malo opomogel. Seveda, odlično se počutim, je odvrnil žabec. Zaljubljen sem. O, to so pa dobre novice. In v koga si se zaljubil? Je bil radoveden Pujsi. Žabcu ni bilo treba dolgo razmišljati. Že vem, je vzkliknil. Zaljubljen sem prijazno, ljubko belo račko. To je nemogoče, ga je zavrnil Pujsi. Žaba ne more biti zaljubljena v raco. Ti si zelen,
ona pa je bela. Toda žabec se ni pustil zmesti. Pisati žabec ni znal, znal pa je čudovito risati. Doma je z rdečo in modro narisal prelepo risbo in dodal še veliko zelene, svoje najljubše barve. Zvečer, ko se je stemnilo, je risbo potisnil pod Račkina vrata. Od vznemirjenja mu je srce močno razbijalo. Račko je risba prijetno presenetila. Le kdo mi je poslal to čudovito risbo? Se je spraševala in obesila jo je na zid. Naslednjega dne je žabec nabral prelep šopek cvetja. Hotel ga je nesti Rački. Ko pa je prišel do njenih vrat, mu je bilo tako nerodno, da si ni upal vstopiti. Šopek je položil na prag in stekel stran, kar so ga nesle noge. Tako je šlo dan za dnem. Žabec preprosto ni zbral dovolj poguma, da bi Rački povedal, kako rad jo ima. Račka je bila zelo vesela vseh čudovitih daril. Toda le kdo jih pošilja? Ubogi žabec. Niti jesti, niti spati ni več mogel. In iz tedna v teden je bilo huje. Kako naj pokaže Rački, da jo ljubi? Storiti moram nekaj, česar ne zmore nihče drug, je sklenil. Potolči moram svetovni rekord v skoku v višino. Ljuba Račka bo zelo presenečena in tudi ona bo ljubila mene. Žabec je takoj pričel skakati. Vadil je od jutra do noči. Vedno više in više je skakal vse do oblakov. Nobena žaba ni še nikoli skočila tako visoko. Le kaj je žabcu? Se je zaskrbljeno spraševala Račka. Takole skakanje je vendar nevarno. Lahko se mu kaj zgodi. In imela je prav. V petek popoldne 13. se je zgodilo. Žabec je ravno skočil najvišje v vsej žabi zgodovini, vendar je izgubil ravnotežje in grdo padel. Račka, ki je prav takrat slučajno šla tam mimo, mu je pohitela na pomoč. Žabec se je komaj pobral. Račka ga je previdno podprla in odvedla s sabo domov. Nežno in ljubeče je skrbela zanj. O, žabec, saj bi se vendar lahko ubil, ga je zaskrbljeno pokarala. Moraš bolj paziti nase, tako rada te imam. In žabec je nazadnje le zbral pogum. Tudi jaz te imam rad, draga Račka, je zajecljal. Srce mu je razbijalo kot še nikoli poprej in obraz je močno pozelenel. In od takrat sta se vdano ljubila, žaba in raca, zeleno in belo. Ljubezen ne pozna meja. Ja, pa še res je. Prav ljubka, srčna zgodba. In kako grljivo je bilo slišati, da je žabec naposled le zbral moč v svojem srcu in se opogumil povedati, kar je že dolgo čutil. In kako lepo, da se je njegova iskrenost srečala z enakimi čustvi prijazne Račke. Ljubezen res ne pozna meja. V mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še eni ljubezensko obarvani pravljici z naslovom Ko se kokoška zaljubi v petelina. Prijazno vabljeni k poslušanju. Lepo se imejte in ne pozabite, da prava moč prihaja iz srca.
Pošiljam vam pravličen pozdravček v družbi zaljubljenega žabca in njegove račke. Čau, čau. Bravo. Verjamem, da še danes srečno živita.